Po podatkih Nacionalnega inštituta za javno zdravje v Sloveniji zaradi onesnaženega zraka umre okoli 1500 ljudi na leto. To je približno 10-krat več, kot jih umre v prometnih nesrečah. Povedano še drugače, v Ljubljani je zaradi onesnaženega zraka življenjska doba statistično gledano krajša za eno leto. A ker gre za neviden in počasen strup, se proti njemu odzivamo počasi. Zanimivo je, da je koncentracija finih delcev črnega ogljika, torej saj, približno enaka v stanovanju in zunaj. Da bi torej v najbolj onesnaženih dneh ostali v zaprtih prostorih, ne bi imelo posebnega učinka. V stanovanju lahko zmanjšamo recimo negativne učinke ozona, saje pa merijo med 80 in 120 nanometrov. Kar se saj tiče, je notranji zrak, samo zunanji zrak, ki je potreboval 20 do 30 minut, da je prišel v notranjost, pa naj so naša okna še tako zrako tesna in dobro zaprta. Lokalni mestni ukrepi lahko pustijo močan pozitivni učinek. Tak je primer iz Ljubljane po zaprtju slovenske ceste za osebne avtomobile. Po tem ukrepu se je lokalni prispevek koncentracijam črnega ogljika zmanjšal za kar neverjetnih 70%. In prav z željo po takšnih lokalnih učinkih zadnje mesece vroče debate dvigujejo župani velemest, ki napovedujejo, da bodo zaprli vstop v mesta vozilom na dizelski motor. Glas razuma seveda idejo ocenjuje kot smiselno, a ne nujno tudi kot realno. Vendarle uporabniki, ki prevozijo veliko kilometrov, potrebujejo učinkovito alternativo. In tudi na lokalnem nivoju bomo probleme zgolj prestavili, če bomo dizle na to nadomestili z bencinci. Prava rešitev za mestne centre je lahko le v brezemisijskih vozilih. A teh še dolgo ne bo v takem številu, da bi to bistveno vplivalo na kakovost zraka v prihodnih letih in tako hibridni pogoni ta trenutek v resnici pomenijo zanimivo prehodno rešitev. Ne rešujejo pa problematike trdih delcev v mestu samo mestne oblasti oziroma župani, ampak tudi avtomobilisti, vsak na svoj način. In ne vsi enako zavzeto. In med tistimi, ki naredijo več, vsekakor ne smemo mimo Toyote. Toyota je svojo hibridno filozofijo začela prva in jo tudi zelo dolgo časa uveljavljala. Ampak zdaj grejo korak naprej, še posebej, ko govorimo o mestnih jedrih. Njihov nov model je usmerjen prav k tistim urbanim ljudem, ki jih take stvari najbolj zanimajo. To je novi mestni terenec CHR, pri katerem so se pri Toyoti odločili, da ga ne bodo dali ven v dizelski izvedbi, ampak zgor v bencinski ali hibridni verziji. To je avto za tiste, ki so tudi sicer nagnjeni k temu, da radi posežejo po novih tehnoloških rešitvah. Imajo ščepec zanimanja tudi za okolje, imajo radi dinamičen avto, predvsem pa gledajo na širšo sliko in so, po angleško bi rekli, tudi trendsetari. Ampak zakaj bi vam govoril? Poglejmo test.